Ford me je danes povabil na eno kratko predstavitev prenovljenega Rangerja in zdaj si bomo pogledali, kakšne spremembe je doživel na zunanjem delu. Na sprednjem delu se takoj opaz poenotena Fordova maska, ki je zdaj malo bolj taka ameriška, robustna, res taka pošastna maska. Nove so tudi tele sprednje Big Xenonske luči, pa popolnoma nove LED meglenke. Zdaj, pričakuje se, da bodo kmalo tudi nove tele LED polne luči, ampak do takrat pa Big Xenonske. Tudi zadnji del so kozmetično malo bolj dodelali, ampak večjih sprememb pa tukaj ni. Men ena najljubših novosti se pa skriva tukaj v teh zadnjih vratih, ki so bile pri prejšnjem modelu izredno težke. Zdaj so pa pri odpiranju tukaj vmes dodali eno vzmet, ki jih malo bolj zadrži in se malo bolj gladko pa malo bolj počas odprejo. Tudi v notranjosti so poskrbeli za kar nekaj novosti, ampak če čist na hiter preletimo, tukaj so novi, bolj vzdržljivi in bolj premijski materiali, to se pozna sploh na sedežih. Tukaj sta tudi dva digitalna zaslona, zdaj pa na sredini je še vedno analogen števc za hitrost, pa en kup enih dodatkov, ki jih jaz prej še nisem videl v Rangerju, ampak je pa res, da gre tukaj za Wildtrak opremo, pa tudi veliko dodatne opreme skriva tale noter. Ena glavnih sprememb je pa zdaj tudi nov avtomatski menjalnik z 10 prestavami, tega smo probali prej že v Mustangu, tako da vem, da zelo dobro deluje, pa tudi pripomore k nižji porabi, ne glede na to, da pač je avto velik pa težek pa tudi zelo močan. Vsi agregati so zdaj dvolitrski, tale najmočnejši biturbo ima zdaj dve turbini, 213 konjev in moram reči, da zelo lepo pelje. So pa pri Fordu danes pripeljali še eno novost in zdaj gremo pogledat, kaj je ta novost. Evo, pripeljali so prenovljenega oziroma izboljšanega Tornea Customa, ki zdaj med pogonskimi sklopi ponuje tudi blagega hibrida. Se pravi, v kombinaciji z navadnim agregatom še 48-voltno baterijo, ki v bistvu pomaga pri nižji porabi, pomaga pri pospeševanju, pri speljevanju in zdaj ta klasičen start-up sistem še malo nadgradi. Prej, če si pač stal na mestu, pa si dal menjalnik iz prestave, je avto ugasnil, zdaj pa avto lahko ugasne že pod hitrostjo 12 km na uro in se v bistvu vozite nekaj časa samo na elektriko. To najbolj prav pride potem v mestu, kjer se pač prihrani na porabi, čist preprosta logika, ne? Je pa tukaj še en kup novih sistemov, med drugim tudi Bliss Plus, ki je zdaj na voljo tudi za nadzor mrtvega kota v kombinaciji s priklopnikom, tako da vi v bistvu kombiju poveste, koliko je dolg vaš priklopnik in za vas nadzira potem celotno razdaljo. Pa dodali so v ponudbo tudi samodejno parkiranje za te tovorna vozila, ker roko na srce, če v kakšni firmi uporablja kombi več ljudi, pa niso ravno vešči oziroma ga ne vozijo vsak dan, je to en velik plus in jim olajša to delo. In to je to za danes od mene. Fajn je na kratka predstavitev tega, da smo se spoznali z novostmi, zdaj se pa že res veselim, da dobiva na testa novega Rangerja pa tega prenovljenega kombija, ker se je že takrat izkazal za super sopotnika. Če še niste subscribe-ali, dejte pa se vidimo v naslednjem vlogu.